Dobar dan, to je podcast Od bita do bita. Naj pogledam zapiske, Maruša, midva sva. Anže in Maruša, ali pa Maruša in Anže. In če že gledava v zapiske, ne, imava nekaj novega, to so zapiski v aplikacijah za podcaste in Anže je zelo, zelo srečen, pa še to je premila beseda. Absolutno premila beseda. Če poslušate tole kot vsi, bom kar rekel, normalni ljudje v aplikaciji za podcaste, tam so zdaj zapiski do reči, o katerih se pogovarjamo v vsaki epizodi. Jaz jih bom tudi za vse najine epizode za nazaj, da od tega še ni, ampak bo kmalu. Ampak ja, karkol bova midva ali pa najina gostja danes omenil, lahko greste, vsaka aplikacija za podcaste to ima. O, kaj so pa kle? Klik, se dotakneš in ti odpre povezavo. Tako da, zelo vesel. Ja. Ja, zapiski v realnem času med poslušanjem lahko pogledate, o čem govorimo, preberete pa šele potem po poslušanju, ok? Skratka, zelo priročno, ker zapiske listate v realnem času. Dovolj za uvod, ker se Nini mudi, ker Nina ima milijon stvari. Kitajska je zelo aktualna v zadnjih tednih zaradi olimpijskih iger. V tehnološkem svetu, vsi vemo, je Kitajska vedno zelo aktualna, zato Anže, le koga bi lahko povabila na te kitajske teme, ne? Nino pa Nino Pejič, da se že priimk rečem. Evo. Ok, Valvesto 2. Play od bita do bita. Maruša in Anže z gosti o sodobnih tehnologijah. Nina, dobrodošla. Hvala vama za povabilo. Ja, sem vesela, da sem ponovno nazaj, no. Vedno. It's a pleasure. Nina Page, mlada raziskovalka na Centru za mednarodne odnose, v ospredje raziskovanja postavlja Kitajsko in se navdušuje nad novimi tehnologijami. Nina, vse to še vedno velja od takrat, ko smo nazadnje govorili? Ja, absolutno, zdaj še bolj kot prej, ker je ja, Kitajska še bolj napredovala in treba že kar zapiske si moramo ustvariti. da lahko sledimo samo temu in spremembam. In, ja, absolutno, drži. S čim se ukvarjaš v zadnjem času? Kaj počneš? Evo, trenutno zaključujem svoj doktorski študij, pišem, ampak v tehnološkem svetu se pa ukvarjam veliko za biotehnologijo, za farmaceutiko, je kar aktualno. Štartala sem svoje podjetje, Project House, in tam pomagamo firmam, ki se odločajo za razne stvari na kitajskem trgu in s tem se zdaj ukvarja. Zelo zasedena torej. Danes bomo govorili o temah, ki smo jih na zahodu že obdelali in se vprašali, kako se jih loteva vzhod, ker se, kot vemo, kitajska tehnologije loteva drugače, vse če pogledamo z tega konca sveta. Ne nujno bolj pravilno, ampak gremo po vrsti, gremo na naše tri teme. Od bita do bita. Prva tema bo kitajski metaverzum. O usporednem svetu, o nekem virtualnem svetu sva govorila z Aljažem Potočnikom. Link na epizodo v zapiskih, ne, Anže? Res je. Skratka, Facebook se je, kot veste, preimenoval v podjetje Meta. Takoj so začeli razpravljati o metaverzumu, ki bo spremenil svet, čeprav, oprosti, Facebook ne gre za revolucijo, ideje o tem so zelo stare, smo takrat rekli. Ampak te iste ideje želi tudi Kitajska, ne? Nina, kako se je vzhod lotil metaverzuma, ker nimajo Facebooka. V bistvu, kitajska firma, ki se je tega lotila, je Baidu. To je kitajski Google. Imaš Baidu Maps, imaš Baidu Cloud, skratka, Baidu everything. Ne? In Kitajska, ja, seveda ne bi mogla izostati iz tega tehnološkega razvoja. In v letošnjem letu je predvideno, da bo v bistvu metaverzum postal bilijonska, se pravi, kaj je to, milijon milijonov? Bilijonska industrija na Kitajskem. Zdaj, pri njih se metaverzum dežele imenuje Land of Hope, država upanja. Oh, wow, ok, to se ja, torej, novi Baidu metaverzum je v bistvu nekakšen virtualni prostor, ne, kot ga poznamo iz metaverzuma. S tem, da je Baidu že pač izvedel recimo prvo AI konferenco, tam globalno, ti si pa zelo do aplikacijo, se prijavil s svojim karakterjem, odšel do odra, networkov, sedel si na mestu, ki ti je bil dodeljen z vstopnico, vse je pa skozi VR ali pa skozi navaden telefon. Da je ta konferenca ni bila takšen uspeh, ker pa če vedno so problemi s kapaciteto
in se je večini v bistvu zrušila aplikacija med samo konferenco, tako da večina jih je potem šla na web browser, pač na navaden brskalnik in je potem pač tam gledala prenos, ne, tako kot kot delamo pač vsi ostali navadni ljudje. Ja. No, gledaj, jaz ga še vedno nisem sprobala, zakaj, ker jaz imam iPhone, aha, ne, Androida, to deluje samo na Androidu, ne, se vemo, ja, kakšen se spomnimo v bistvu teh komplikacij. Tako da sem v bistvu zadolžila, prav posebej za vajno dajo, da ga sproba moj prijatelj iz Hong Konga, Cody, Sheng Si. On je že sprobil Sandbox, če poznata, to je ta firma, kjer je Snoop Dogg kupil parcelo za, ne vem, 7 milijonov evrov. Okay, ja. Ja. On je sprobil tega, no zdaj pa sprobil še Bajdeja in se je odločil, da gre na Kung Fu vajo v Shaolinski center s svojim VR setom in pravi, da je izkušnja zanimiva, ampak da ne vidi velike razlike med tem, pa med, kaj že ni PlayStation, ampak je ono, no, kot je omogoča igranje igr, tenisa, ping-ponga, vsi to uporabljajo. A misliš še Oculus Rifte, ali mislim VR, ali... VR, ja. Ja, ja, pač Oculus, to od Facebooka več ali manj, ja. Ja, ampak ne, mislim, ni, razen tega, da si live z drugimi in da je na drugi strani tudi udeleženec, a ne, ta socialna komponenta ni kaj dost različna v bistvu od vsega tega, kar že obstaja. Tako da, ja, jaz bi rekla, da je to nekaj v nastajanju, da ima pa velik potencial, predvsem za e-commerce, za e-trgovino. Vemo, da recimo na Kitajskem zelo uspeva koncept live streaminga, ne, prenosa v živo in prodaje. Letos na Singles Dayu je livestream spet naredil neke rekorde. Vem, da je ena firma, ki se imenuje, mislim, da ga zakličejo tega lastnika, founderja Lipstick King. Je v 12 ne zakaj, urah. Ja. V 12 urah je naredil 3 milijarde prometa. Čak, 3 milijarde česa, moš povedati česa. Dolarjev. Okay. Zuckerberg je to zelo, hotel sem reči spretno, pa mu nočem dati te besede, sloh nočem uporabljati. On je pač celo firmo premenoval načeloma v meta in on je začel uporabljati res ta metaverzum, ne pač metavers. Okay. A na Kitajskem ta beseda sploh je prisotna ali je tako to zapakirano v nekaj druzga, ne? Ker se mi zdi, da klej Zuckerberg res to hotel kar malo zase zadržati, ne? Ker je šlo res kar za konkretno sprejemo. Zdaj samo o PR-ju govorimo, pustimo, kako je vse realno, ki se vse seseda pa nič ne dela, ampak zanima, je metaverzum pač na Kitajskem sploh kot beseda uporabljen ali ima neko drugo ime za to? Dežela upanja. Ja, dežela upa še slabš. Ne, okay. Ne uporablja se dežela upanja. In ne metaverse. Ne. In samiti kot koncept, a jaz bi rekla, da je Zuckerberg naredil veliko večjo promocijo s tem, vsaj na zahodu. Pač. Da v resnici na Kitajskem to še manjka. Zakaj? Zaradi tega, ker v bistvu noter še ni velikih opcij, kjer bi lahko potekala prodaja. In da nima še več tega live business case-a. Sam je pa Kitajska, sklepam, tako kot si prerekla, pa zelo pripravljena na to. Ne? Tako recimo, kakor jaz vem, Baidu, pač pa WeChat, ne, cel ta konglomerat, pač se pa uporablja za prodajo, ne, že zelo uspešno. Ne? Zdaj, a bojo ljudje tam kupili, da ne bojo zdaj samo prek app-a kupovali, ampak bo tam še avatar skakal po neki virtualni trgovini, ne, to je pol še zavideti. A imaš ti občutek, da to bo, da ima tam kaj več šans, ne, ali ne, ker jaz mislim, da na zahodu te možnosti se meni zdijo zelo omejene, ampak Zuckerberg ima milijarde, jaz pa živim v Ljubljani, tako da mogoče ima on prav, a ne. Je večja možnost, ker glej, jaz to gledam skozi potencijale live streama, kot da je to en korak naprej live streama, ne? Ja. Ker si lahko ti še prisoten in slišaš, ne vem, ljudi, kako se pogovarjajo okoli tebe in sem pogledala malo številke za letošnji Singles Day, ne, 11.11. je ta začetek uvod, sta imela dva influencerja in to je gledalo 488 milijonov ljudi. Kristus, okay, to je pa... Ja, to sem se tudi spraševala. Zdaj, če praviš, da je Baidu, Google, tako si bomo pač najlažje predstavljali veličino vsega tega, ne? Če je njihova prva želja, da izboljšajo z nekim metaverzumom izkušnjo nakupovanja in prodaje, ali imajo kakšne višje cilje drugače
drugačne želje, a o tem govorijo na glas. Ja, govorijo o tem, da v bistvu bi šlo za mesta, kjer bi bila predstavljena kitajska kultura, umetnost, aha, koncerti, kot nek alt space, a ne, srečanja z drugimi v vseh pogledih. Tako da dežela upanja v resnici mesto, fiktivno mesto, prav mesto, ne, pravo mesto, aha, kitajsko, ki ima veliko kitajskih značilnosti. Ne, tudi maja kitajske te, ja, ima kitaj, uporablja kitajske pismenke, kitajske zgradbe so, pa tudi nebotičniki, se pravi neka mešanica med kitajskim pa zahodnim mestom. Ampak je pa definitivno razlika v tem, da mi poznamo, mi vemo, da pri metaverzumu na zahodu, da je to zelo progresiven kraj, zelo progresivno mesto. Ne? V bistvu večinoma so v metaverzum, se pravi nekako vstopa generacija Z ali pa millennialsti, ki jih privlačijo v bistvu te nove metode izražanja, napredek, ne? Odprtost, liberalen svet je načeloma. Medtem, ja, kar na Kitajskem je pa v bistvu to, predvidevam, da bo postala na neki točki problematično, ne, če bo preveč liberalen ali pa progresiven. Ne, metaverzum, imamo verske skupine, imamo LGBT skupnosti, a ne, ki ga uporabljajo v bistvu ta svet za izmenjavo idej, zato da se boljše povežejo, a ne, to, kar to zdaj ljudje delajo na teh VR chatih. Verjetno bo to nekako zregulirali. Oziroma bo res mogoče bolj omejeno na kulturo, umetnost in prodajo, kot pa na, ja, napredek v tem družbenem smislu. No? Sicer pa mislim, da so ocenili pri Baidu, da bo trajalo 6 let, da bodo zgradili metaverzum do konca. Se pravi, zdaj so v letu 1, še 5 let rabijo. Zdaj je aplikacija na voljo, ampak crasha, tako kot je crashala med konferenco, to AI. Se to, ja, vprašanje, kdo bi to uporabljal, sva si postavljala že takrat, ko smo se pogovarjali o metaverzumu podjetja Meta, ker se pač zdi preveč nenavadno, da bi jaz sedela doma, ampak kljub temu pred seboj videla pisarno in avatarje, ki predstavljajo moje realne sodelavce, ampak če preselim vse tole razmišljanje na Kitajsko, se mi zdi pač bolj verjetno, ker so Kitajci nadaleč zelo drugače, veliko bolj digitalni, veliko bolj neosebni ali ne? A misliš, da bodo bolje sprejeli kot Zahod? Mislim, da bodo bolje sprejeli, ampak mogoče ne zaradi tega, ker bi bili drugačni v tem pogledu, da so bolj neosebni. Mislim, da je v bistvu lih obratno. Mislim, da oni nimajo prostora za izražanje trenutno. In da vsak tak prostor, Clubhouse, TikTok, nekaj se, se pravi, Clubhouse ima tudi kitajsko verzijo, TikTok ima kitajsko verzijo in tudi, se pravi, metaverzum ima kitajsko verzijo, omogoča nek alternativni prostor. Recimo, livestream je popularen zato, ker omogoča, recimo, preseganje spolnih norm. A ne? Prav nad tem je vlada pred kratkim naredila crackdown, a ne? Zato, ker gre za odstopanje od neke normale. A ne? In to lahko Kitajci naredijo, mladi Kitajci naredijo v spletnem svetu. Tak občutek imam. In zaradi tega je lahko potem bolj popularen, ker v resnici to svobodo izražanja prenesel na virtualni svet. Ampak, sorry, kako livestream odstopa, kar se spolnih? To pa nisem čisto razumel. Kaj se pa tam dogaja, da je potem recimo ni všeč tudi oblasti? Ja, recimo, a ne, ti bolj androgen, pop, a ne, vse to, kar vidimo v korejski kulturi, a ne, se ja, prav, ja, ne vem, moški, ki so bolj feminizirani, ja, tako zadeve. Razumem. Aha, zanimivo, ja, ok. Ja. Pa ta livestream, ja, zdaj si ga že parkrat omenila, jaz to vem, ampak lahko sam tako razložiš, sam nas si bo ljudje res predstavljali, ker jaz to sem vedno doživljal samo kot, o, to so pa unika, te MLM-e prodajajo po Facebooku, tako zgleda to na zahodu, a ne. Ampak to so pač ljudje, ki, ja, lejte, kupite to obleko, pa to stane in ti si v četu in potem ljudje to sprot kupujejo. Ampak zdaj, kaj si rekla, da je kaj 480 milijonov ljudi gledali, ne, najzga in najzga, to, ja, to je pa tam resna zadeva, to niso samo MLM-i, ne, to pač tako se prodaja zdaj, ja, tam, ne. Točno to, glej, za en primer, v bistvu najbolj poznan kitajski influencer je zgradil svojo firmo za livestreaming, ki se ukvarja samo za prodajo, se pravi, oni so livestreameri. Ima 1400 zaposlenih. Ah, right, ok, ja, to res niso samo. In oni so samo, professional livestreamers. To se pravi, niso sam piramidne sheme, ampak to je v bistvu nova različica trgovine, v bistvu, no, tako spletne. Ja, absolutno, absolutno in ful je pomembno in zaradi tega, ja, zaradi tega in metaverzum, jaz mislim, da lahko tam boljše obspe, ker so oni že naredili ta korak naprej. Mi ga pa nismo adoptali, mi ga nismo posvojili, ne? Ja, to je bil cel nek boom zadnjih, ne vem, 10 let, sem tudi zdaj par dokumentarcev gledal, ki se malo kvarjajo s temi piramidnimi schemami in sem šele tam videl ta koncept, ki pa če bo zmeram nekdo pred nekim slabim webcamom, ki
potem kazal, ne vem, na pamet neke pajkice in so jih pa prodajali, ali pa ne, neke vode z ne vem čem, nekaj je očitno, da je piramidna schema. Ankoli nisem zaznal resnih ali pa uveljavljenih podjetij, da bi to uporabljali. Nisem vedel, da je to pa taka stvar na Kitajskem, tako da mi je logično, ja, da mogoče ta nasleden korak bo pa še avatar je imel. Ne? Pač, ja. In evo, ta bloger, mislim, tako resne firme, ne? Ta bloger Shinba, on prodaja izdelke za njegov kože. In mislim, da je, sem zdaj na hitro pogledala, se pravi, na single zdaj je naredil 60 milijonov dolarjev v prvih 12 urah. Super. On, osebno, njegova firma. Ne? Želim reči, da to je nova vrsta bogataša v resnici, ki izhaja iz e-commerce-a in kamor grejo oni, gredo tudi uporabniki. Ne? Boš poslala kakšen link, da ga vidimo in njegove kreme seveda pridel. Najda nekega pudla, sem tako, da veste, ki tudi live streama z njim. Kitajska vlada z njim ni preveč zadovoljna, predvidevam, ker je moški. Še kakšna vlada v Evropi tudi ne bi bila. Nina, še ena razlika se mi zdi očitna med Ameriko in Kitajsko ali pa tudi Evropo in Kitajsko, skratka med Zahodom in Vzhodom, ko se pogovarjamo o teh temah, ki se dotikajo metaverzuma, to je ta varnostni vidik seveda, ne? Je imel Baidu že nekaj težav z aplikacijami v metaverzumu, si nama rekla. Daj, povej kaj več. Ja, valjda, varnostni vidiki so vedno, vedno problematični in sicer, dobro, eden je ta vidika nezunanega uporabnika, pa potem podatka uporabnika. Eno je pa to, da kot smo že govorili v predhodnih oddajah, so kitajska podjetja vezana na to, da imajo svoje servere na Kitajskem in vsi, ki imajo servere na Kitajskem, lahko vlada pač pod določenimi zakoni dostopa do teh podatkov. Ne? In v bistvu oni imajo kar precej teh varovalek za varovanje zasebnosti, ampak država lahko pa dostopa. V določenih primerih lahko to zlorabljeno. Točno tako. Yeah. Točno tako. Tako da v bistvu nič ne odstopa od vseh drugih teh obtožb v povezavi z WeChatom, a ne mislim obtožb. Ne? Vemo, da so tam nekatere besede, ki so na rdeči listi, domnevni. Vemo, da je tudi na TikToku obstala cenzura in definitivno metaverzum te cenzuri ne bo šel. Ja. Kar reč Tankman, tukaj lahko rečeš. Za enkrat v odbita do vita še lahko rečeš Tankman. Tako da. Ja, tako da jaz bi rekla, da je to v bistvu povezano tudi z temi naslednjimi tematiki, o katerimi se bomo pogovarjali. Ne? Kriptovalute, prepovedane zdaj že drugo leto, a ne? Zakaj? Zaradi v bistvu problemov potencialnega pranja denarja, manipulacije vrednosti in tako naprej. Ja. Tako da je zelo, zelo zanimiva, kar se tiče regulacije, ker kitajski napredek, recimo z digitalno valuto, z blockchainom, se je pa zgodil prav zaradi deregulacije in to na račun izgube v bistvu pravih kitajskih, mislim, pravih kitajskih bank, državnih bank, ne? Banki so državni lasti, tako da očitno na določenih tržiščih, ker že, v bistvu v industrijah, ker želijo napredek, se ukvarjajo intenzivno z deregulacijo, zato da se industrija razvije, no potem jo pa začnejo regulirati. Ja. Zato, da ostaja pod nadzorom. Pol pa kladivo vedno še pade, ne? Pač, Samo še eno vprašanje, Nina, v katerem metaverzumu bi raje preživljala prosti čas ali imela sestanek? V ameriškem ali kitajskem? In zakaj seveda? Evo, v tem trenutku bom rekla kitajskem. Vem, da je to presenetljiv odgovor, ampak meni se zdi bolj zanimivo vaditi kung fu v Shaolinskem centru, kukar pa sedeti na vrhu Facebook stolpa. To je pa še dodatna obsodba Facebooka, se mi zdi. Že tako so zdaj imeli top novica, ne, da prvič so zgubljali uporabnike, pa je pa še v virtualnem Facebooku ljudje nočejo biti v resnici, tako da to je super. Ja, yeah. Facebook na žalost za mojo generacijo je že preživet, bi jaz rekla. Vse ga ne uporablja več. Yeah. Že Instagram se je zelo malo uporablja. Moram reči, da sem, evo zdaj, še na prejšnji epizodi, ker sem bila, sta me vprašala, če uporabljam TikTok, pa sem rekla ne, zdaj uporabljam TikTok. Yeah. Tako da očitno se gremo naprej, ne? No. Gremo naprej. Jaz bolj računam na te, da boš v naslednjič, ko prideš povedala, kaj je za TikTokom, ne? Ker očitno so Kitajci zdaj tle prevzeli primat, ne? Ker TikTok je v izvirniku ne kitajska pogruntavščina, tako da vidimo, kam nas lahko še ta norija pelje. Ne? Ampak ja, ajde, druga tema. Odbita, dobita.
Druga tema bodo kitajski NFT-ji. Spet povzemam, da gre za digitalne kovance, s katerimi lahko kupite digitalne umetnine in da je link na epizodo z Vasjo Vebrom, kjer smo ta trend podrobno razložili, takrat, ko je prišel v svet. Se pravi, kje je link, Anže? V zapiski, ki jih imate zdajle v svoji podcast aplikaciji. Sam pogledajte, ja. Evo ga. Ja. Ne bomo razpravljali o tem, zakaj bi v kripto žetone investirali in kupili GIF, digitalno risbo, fotografijo, tweet ali nekaj, kar fizično ne obstaja, ampak je moderno, je trend, mogoče bo nekoč veliko več vredno. Dejmo raje pogledati, kako temu trendu sledi Kitajska, spet razlike med Zahodom in Vzhodom in s čim se Kitajska v tem trenutku hvali na trgu. Olimpijske igre so mimo, Nina, so ljudje lahko kaj digitalnega kupili na digitalnem trgu zaradi tega največjega fizičnega dogodka na svetu? Ja, seveda, lahko so kupili tako imenovane collectibles, torej in izdane za kitajsko novo leto in izdane posebej za olimpijske igre. Mislim, da jih je bilo izdanih, se pravi vsakega vzorca tega collectibla, 8888. Seveda. Vsaka značka, ker osam predstavlja bogatstvo. To je številka, jaz res šele moram reči, da v zadnjih letih sem dojel, kaj ta osmica tam res pomeni, ker se vse ustavlja pri osamki. Zdaj tudi ta najnovejši mobilni čipi, ki jih dajo pač od Qualcomma, ne, so zdaj ne bo šlo na devetko, ampak zdaj že 8 Gen 1 pa 8 Gen 2, bo, ker osamka mora biti. Ja, pri osmi pač pri osem se vse začne, konča in to je to. Ja. Sorry, povej. Ja, in to gre v bistvu za značke za olimpijskimi in zimskimi športi in seveda ne moreš ne na kitajskem z njimi prepovedano trgovati, so pa na voljo samo članom ali babinega 88 VIP kluba. Jaz včasih, res ne, včasih, kad te stvari govoriš, jaz mislim, da delamo neko distopično oddajo, sploh ne vem, noro. Ok, super, kaj je ta klub? Jesus, okay. Ja, ja, seveda, to je klub, kjer pač so najpredstavniki tisti, ki največ porabijo, seveda. Naša možnost, da se pač plačaš noter, ne, vse je povezano za številko 8, se pravi za denarjem. Ampak ja, da nička en preden k tvojemu vprašanju, Maruša, NTF na kitajskem je drugačen, zaradi tega, ker res ni vezan za kriptovalute, ker so kriptovalute na kitajskem prepovedane. In v bistvu ti lahko kupiš kitajski NTF, se pravi ta collectible, res je vezano na to, da je to, kako se temu reče slovensko? A non-fungible token, ja. Oh. Digitalni kovanec, smo rekli. In v bistvu na kitajskem gre potem res za zbirateljstvo, in to digitalnih umetniških del. In to je zdaj trenutno trend. Večinoma so kupci milenici, Gen Z, kjer je v bistvu trend, ne? V bistvu kupovati ta umetniška dela, ki zelo malo razlikujejo tradicionalne umetnosti, spet so mičkem bolj kontroverzna. Gre za v bistvu posebno kulturo, guačao se imenuje, ki ponovadi nastaja v teh skozi medije, VR, AR in jih potem lahko v NTF-u preneseš, ne, v svojo denarnico ali pa daš na dražbo na spletu. To je drugi del, čeprav zdaj se teh digital collectibles ne da več preprodajati. Se pravi, enkrat, ko ga imaš, ga imaš, ne, zato da v bistvu ustavlja to. Aha. Da ustavlja tak trg, ki verjetno predvidevam, da še nima davčne rešitve, a ne, kot je kriptovalute tudi nimajo. Ja. Okay. In v bistvu vidimo, da gre za nek trend, za nek statusni trend. V bistvu si lastiti takšne umetnine. A ne? Je pa to zelo hitro prodano. Se strinjam, vse na Zahodu se mi zdi podobno, no, da je to med mladimi nekaj pomembnega, če si lastiš tam neko digitalno risbico umetnino, ne vem, ne razumem čisto, ampak tukaj vseeno to lahko preprodajaš, ne? Ker če je nek umetnik zelo priljubljen, mu cena naraste in pač jo prodaš naprej, na kitajskem pač ne, ne. Ja, res je, ampak mislim, da bodo oni v naslednjem letu tudi regulirali tudi ta trg in se ne bodo izognali te možnosti za rast trgovine. Aha. Na tem področju. Ampak da je problem v tem, da pač je to še vedno neregulirana stvar. Ne? Tako kot kriptovalute pač ne najde, niso še našli načina, kako te, vsaj te stables, kako se to reče, že valute. Ja, ta velike, gremo reči ta velike. Tako, no, kako jih regulirati in dokler se tega po mojem ne najde, to ne bo uveljavljeno. Ne? Ker blockchain se pa uporablja, ne? Seveda, NTF-i temelijo na blockchainu in to je v bistvu
Kitajska ima svoj blockchain razvit strani nekaterih tehnoloških podjetij. Ja, sem to je tehnologija, ne, gre ja. Potem za to, kar so se ba je veliko ljudi zmenilo, da je dejansko valuta, čeprav jaz še zmerom dvomim, ampak moram reči, vse, kar si do zdaj omenjala, ne, ker se mi zdi, da se mi pogovarjamo na zahodu v teh stvareh, se mi zdi ta vidik zelo zanimiv, ne, da tam gre konstantno za neko iskanje ljudi za nove poti izraženja, ker je vse ostalo tako zaprto. Se mi zdi, da to na zahodu sploh ni komponenta, saj ne čuti se to. Tukaj je pa očitno in z NFT-ji tako, a ne, prej si rekla, z live streamerji, z kriptovalutami, ne, pa metaverzumom, ko bo enkrat delal app, ne, bomo videli ta dan, ampak se ti zdi, da potem v tem digitalnem prostoru, ne, je očitno vsak izgovor dovolj dober, samo da se mogoče družba saj malo odpre napreden že spet kladivo pade, ne, strani oblasti. Ja, tehnologija je dejansko ta, ki prinaša tak družbeni napredek v kitajsko družbo. Absolutno. Ja. In ker se ne more regulirati takoj, kaj izide, ne. In tukaj je omogočen nek prostor za nek pogovor, odprtost. Clubhouse recimo je to omogočil, zdaj bilo je, ne vem, 7 verzij tega Clubhouse-a kitajskega. Vse so bile blokirane na neki točki, ne. Se pravi, pogovori se niso odvijali očitno v pravo smer. Ampak predvsem se mi zdi, ja, da Kitajci sami sebe trenutno vidijo tudi kot liderje na področju tehnologije. In zaradi tega so, tudi, jaz bi rekla, da ima večji odstotek teh zgodnjih posvojiteljev tehnologije. Vidite, kako ste učim slovenske izraze uporabljati. Zadnji sem slišala v enem kaficu en rent ene gospe, da preveč uporabljamo, da je naš jezik preveč, kako se tem reče, angliško usmerjen, da sem primarjih, tako da se zdaj probam disciplinirati. Se to, ker začni s kitajskimi vmes, to bo šele razrezil ljudi. Ne, ampak se mi zdi bolj zanimivo, da je vedno neka ta tenzija, ne, med Kitajsko, ki hoče biti tehnološko napredna, pa hoče zajahati, ne, tudi strani oblasti, ne, vsako novo tehnologijo, ne, potem se pa ta tehnologija da med ljudi, se pa takoj nekako zavirati začne vse, ne, ker potem bojo pa ljudje preveč se pogovarjali pa razmišljali, pa ne, tako zelo zanimivo, no. Te komponente pri nas res ni, pri nas se mi zdi, saj tako jaz dojemam te kriptovalute, recimo predvsem, je tako, ne bo več centralnih bank, pa ne vem, če se tukaj nekak debata konča, ankoli ni tako, na blockchainu bomo pa družbeno napredovali, ne vem, koliko je tiglih tega sentimenta, ne, ki je počitno tam zelo močen, to je pa zelo zanimivo. Ja. Zanimivo je, da se Kitajsko skoraj na vseh področjih, kar se tiče blockchaina, pa kar se tiče finančnega sistema, ne veste, da so zdaj upeljali to digitalno valuto, ki ima, lahko potem mičkam kasnej pojasnem, ima za sabo drugačen popravek ali pa drugačno disrupcijo sistema, kot to izgleda na zahodu. A ne? In oni si želijo te finančne vključenosti, ne? Želijo, da je čim več ljudi v bančnem sistemu, recimo. Ne želijo se pa potem tega družbenega napredka, valjda, ki za tem sledi. Ne? Ko se pogovarjamo o NFT-jih, se mi zdi zgodba romantična, idealizirana, to so mladi, ki vlagajo denar v neke digitalne umetnine, kot si rekla, tudi, ne vem, mogoče malo bolj alternativni, liberalni, odprt svet, ampak ker je prve NFT-je ponudilo podjetje Alibaba, ne, ki je celo največje podjetje na Kitajskem ali vsaj tam okrog. Skratka, rekla bi en tak Amazon, ne? Kar in tukaj pa več ni nič romantičnega, po moje. Ja, absolutno. Ja. Ja, mislim, da je Alibaba predstavlja 8000 nekaj tazga omejenih NTF-ov. 8, seveda, tisoč? Ja, mislim, da so temeljili na nekih umetninah iz nekih jam, da je to bilo lani nekje poleti. In da so bili to v bistvu primerki budistične umetnosti. Vse to se je razprodalo, mislim, da v eni sekundi potem, kaj je postalo dostopno, brez hiter. Ampak potem so pa v bistvu druga podjetja ugotovila potencial tega, ne, da prevlače noter mlade, pa ta družbeni napredek, pa to. In so začele bolj nepoznane umetnike vabati na platformo. Ne. In mislim, da zdaj ima recimo ta Bigverse 80,000 umetnikov na platformi, ki prodajajo svoja dela skozi te aukcija stil prodajo. No? Ja. Tako da, ja, absolutno ni nič potem, ne, če imaš 80,000 umetnikov, zaslužiš zelo velik denarja in tukaj je zelo jasno, da se kitajska družba, ogromna razlika med različnimi sloji prebivalstva. Se pravi, Kitajsko lahko absolutno pohvalimo, ne, ker je dvigne milijardo ljudi iz revščine, no, in že še dviguje standard
ta srednji sloj postaja vedno bogatejši, ker je tudi recimo politika enega otroka do tega privedla. A ne? Vsak otrok, če je pač samo eden v družini, dobi, podeduje vse po strani od očeta, vse po strani od mami, pa še potem od dveh starih staršev. A ne? Se pravi, nastaja nek srednji razred, recimo milenijcev, med 25 in 35 letom, ne, v tem trenutku, ki v bistvu si lastijo, ne vem, 4 nepremičnine v Šanghaju. Ne. In seveda jim manjka potem tega dostopa do informacij, pa uporabljajo VPN, pa jim manjka svobode izražanja, pa kupujejo NTF-e, pa gradijo metaverzum, a ne, dvorane za pogovore. A ne. Tako da jaz bi rekla, da je zelo povezano to, kako je v bistvu Kitajska začela gospodarsko rast, zatem da se družba spreminja v vedno bolj liberalno in da potem tudi puš iz oblasti, ki je pa takšen kot je, ne? Se pravi, probajmo ne biti tako liberalni. Torej so se prijeli sploh med mladimi v družbi, ki razmišlja, ali pa v delu družbe, ki razmišlja odprto. Ne? Ampak Nina, spet na koncu še podobno vprašanje kot pri prvi temi. Zdi se spet, da so te reči na vzhodu bolj priljubljene kot na zahodu, ker jim je tehnologija bliže? Ja, pa hkrati, a ne, zdi se mi, da je veliko večji ta razred ljudi, ki ima veliko denarja, a ne, zato da se lahko s tem angažira. Med tem pa, jaz v bistvu še vedno nisem videla res uporabne študije, ne, da bi res bilo uporabno, da bi res naredilo en sektor. Mogoče je tukaj zdaj povezano za tem sektorjem umetnin, a ne, z dražbami, z, ali pa ne vem, recimo za nekimi posebnimi blagovnimi znamkami, a ne, recimo kot so olimpijske igre. Ampak ni pa to še doseglo neke širše uporabnosti. Ne? To je ščaka. Ta tehnologija je zelo, ima velik potencial, da se uporablja druge, da se recimo s tem upravlja nek certifikat, recimo registrsko tabelco, diplomo. Se pravi, se omogoča neko večjo transparentnost in tudi nadzor. A ne? In tukaj potem spet pridemo do potencialnega problema. Od bita do bita. Nina, na koncu te čaka zanimivost ali pa priporočilo, ne vem, uporabljaš kakšno aplikacijo, ki dela tudi v našem delu sveta ali pa imaš kakega novega zanimivega robota ali imaš kakšno novico za naju ali ne vem, povej, kaj si prinesla tokrat. Evo, danes sem se odločila, se to sem že parkrat omenila, da vam povem, da bo zdaj leta 2022, se pravi leto, zaštartana beta verzija digitalne valute, ki je bila tudi uporabljena na olimpijskih igrah. Se pravi, olimpijci, ki so prihajali v olimpijsko vas, so lahko uporabljali Visa, WeChat ali pa digitalni renminbi. In to je ne, razlika, ne, zdaj pa ne gre samo za to, ne gre samo za stvar, ki je kot WeChat ali pa kot Alipay ali pa kot Apple Pay. A ne. Ta background, zadnji v bistvu del, ki je skrit, ne deluje na isti način. Zakaj v bistvu, razmišljala sem o tem, zakaj je posebna ta digitalna valuta. Ne, na zahodu ti želiš uporabljati Apple Pay. Moraš prvo iti na banko, odpreti bančni račun, odpreti, se pravi, plačati za Visa. Visa vzame od vsake transakcije, ne vem, 3% recimo poslovne in potem lahko recimo ti nekaj prek spletne banke ali pa prek takega sistema, kot je Apple Pay, plačaš ali pa ne vem, nekomu nekaj nakažeš. A ne? In to v bistvu, kar mi imenujemo ta finančna tehnologija na zahodu, Apple Pay pa vse to, kar se nam zdi kot napredek, je v bistvu zgrajeno na tej realnosti kreditnih kartic in bank, ki pač mi vedno damo del svoje transakcije. No, WeChat, recimo po drugi strani, je pa popolnoma brezplačen. Se pravi, ti lahko delaš 100% vseh transakcij brezplačno. Vse, vse. A ja, in sploh ni fija, ali kaj? Sploh ni fija. A ja, pa kaj, z oglasi služijo, I guess. Služijo pa s tem, da je to platforma za življenje, za lifestyle, da ti znotraj... Ja, sem vedel, da... Znotraj tega... Skoraj žal mi je, da sem vprašal, sorry, povej. Ja, znotraj tega, ne, ti lahko znotraj Alipay ali pa WeChata izbiraš storitve, ki jih želiš plačati. Ni tako obratno. Pri nas greš na zavarovalnico in plačaš za Apple Payom. Ne vem, greš na slovenske železnice in plačno. Mogoče tukaj ne moreš ti plačati virtualno, ampak recimo lahko bi, a ne. In plačaš za neko aplikacijo. No, na Alipay ali pa na WeChatu pa ti izberaš zavarovanje znotraj platforme, vozovnico za vlak, za bus, šolnino, ki jo želiš plačati za ne vem, fakulteto. In pokriješ
360 stopinj svojega življenja skozi to aplikacijo in oni se tukaj zaslužijo. Ne, lahko plača znotraj Messengerja, lahko prenese, se pravi, 100% časa ti je denar na voljo, da ga ti lahko po noči preneseš na račun nekoga drugega. Ne rabiš čakati na bančno transakcijo. Zakaj? Zato, ker v ozadju Alipaya pa WeChat Paya je MyBank pa WeBank, se pravi, Alipay ima MyBank, WeChat ima WeBank in to je zasebna digitalna banka. Se pravi, firma kot je Tencent je dobila bančno licenco. To je dober. Tencent je ta, v bistvu, najbrž eno večjih tudi gamerskih podjetij na svetu, ki z vsako igro proba spuliti denar ljudem, no, tako bom rekel, na takšen ali pa drugačen način. Ne, oni imajo zdaj kaj bančno licenco. To imajo že zadnjih 8 let, od 2014. To pa nisem vedel. A res, to pa res nisem vedel. In zato je, evo, zato je ta način bančni sta tako drugačen in zato je zdaj ta digitalna valuta drugačna, ker, evo, kitajska vlada se je pa zdaj odločila iz nekak preseč te tretje posrednike in narediti, se pravi, ne bo šlo več prek WeChata, prek Alipaya, ampak bo šlo direktno prek centralne banke, da v bistvu ti direktno dobiš samo digitalno valuto in direktno lahko brez vmesne tretje stranke, ne vem, bančnega računa, NLB-ja, whatever pa že imaš, lahko preneseš na račun nekoga drugega, lahko nekaj kupaš, lahko preneseš denar v tujino. Jaz jih razumem po eni strani, ker to omogoča finančni inclusion. Ne? Omogoča, da čisto vsak, ne, ki zdaj ni vključen v bančni sistem, dobi bančni račun. Ne? Mislim, bančni račun. Je vključen v bančni sistem, ne? Brez da bi rabil plačati kakršnakoli fee za odprtje tega. Ne? In vame se mogoče zdi to bizaren problem, ampak evo, jaz trenutno zdaj živim na Hrvaškem in jaz vidim, v bistvu, koliko ljudi ni vključeno v bančni sistem, nima tekočega računa. Začela potem pogledati statistiko, samo 86% odraslih na Hrvaškem je vključeno v bančni sistem. Se pravi, 15% jih manjka. Na Sloveniji je tega samo 3%, ampak recimo v Bolgariji pa 40% odraslih nima tekočega računa. Se pravi, prejemajo denar po pošti, operirajo samo z gotovino, a ne? Na ta način bo Kitajska omogočila, da tudi tisti na podeželju, to smo se pogovarjali ene dve leti nazaj, da Zahod recimo še vedno nima digitaliziranih delovnih knjižic. Na ta način bo Kitajska omogočila, da se integrirajo tudi te, ki zdaj nimajo dostopa do bank, da se integrirajo v ta bančni sistem. Mislim, da ga bodo naredili prilagojenega za okolje, kjer sploh ni signala, se pravi, v vsakem trenutku boš imel 100% oblast nad svojim denarjem. A ne? Wow. In zato, ja, zato se je mogla seveda tudi kitajske banke odpovedati svojemu deležu profita. Jaz ne vem, če je kitajska v našem svetu sploh pač mogoče. Ja, ker jaz sem njih hotel reči, to je, kada bi centralne banke na zahodu šle čisto mimo vseh ostalih bank. Ja. Ne? God, ja. Zdaj bo ene šest ekonomistov, bo tako, jaz vem, kaj bo šlo na robe. Jaz ne vem, kaj bo šlo na robe. Nekaj bo šlo na robe, tako kot vedno gre. Zanimivo je, pač tako, kot si rekla, ne, da je v bistvu to... Gremo reči, da gre tudi za ta altruizem, da vse vključijo, ne? Ampak pomeni pol tudi, da čisto vsak plača tudi davke, kakšni so na Kitajskem, vemo, ne? Pa da je to včasih tudi malo maščevalno proti Alibabam in WeChatom in Tencentom, ne? Ki dobivajo preveč moči, ne? Kar se oblasti tam tiče. Ne? Tako da, ok, zanimivi že spet. Okay, imam občutek, da bomo renminbi še kdaj omenili, pa ime mi je zelo všeč, renminbi. Ja, se stvari so fajn imeni imajo potem posledice. Ok, vredo, super. Ja. Mogoče še to za zanimivost tis na koncu, da ne, poznata Belt and Road iniciativo, en pas, ena cesta. Ja. No, mi smo del te iniciative, recimo Slovenija, ne, vsi, ki smo v tem 16-1 mehanizmu in tako naprej. V bistvu bo dostop, ne, se pravi, če bo želela Centralna banka Slovenije uporabljati digitalno valuto renminbi, bo morala za Centralno banko skleniti pogodbo, ne, tako kot za vsako drugo, ker mi zdaj ne moramo, recimo ti ne moreš iti na NLB in zamenjati svojega denarja v renminbi. Ne moreš, nimajo... Ne moreš tega narediti, mogoče lahko narediš v Beogradu, v Bruslu, v redkih, v bistvu redkih mestih, kjer je kitajska banka prisotna. Ne moreš pa tega narediti v NLB-ju. No in odločajo so se v kitajski vladi, da bodo pogodbe ponudili prvo državam, ki so vključene v njihovo iniciativo Pasni cesta. Ah, okay. Tako da
Se pravi, so možnosti, Nina, to praviš. Da bo Maruša čez nekaj časa z Renminbijom nekaj kupla. Od enega live streamerja na virtualnem dogodku v metaverzumu v neki hali trgovini, ki bo un človek s pudlom prodajal kreme. To, če te prav razumem. Se zabavaš, jaz se veselim. Ok, hodo, v redu. V redu. So možnosti torej. Torej to se ga rabimo vedeti. To se ga rabimo vedeti. Ok, hodo. Draga Nina, zelo so vesela, da si vzela čas. Vedno znova hvala, da si se oglasila v Odbiti dobita. Ja, hvala vama, da ste me povabila in za veseljem še kdaj. Se slišimo kmalu, obljubiva. Pazi nase, Anže, ti pa še enkrat prosim poudari, kje so zapiski po novem? V vseh podcast aplikacijah, ker ima Odbita dobita kot podcast končno zapiske, vse, kar smo se zdaj le pogovarjali, je tam. Če kaj ni, nama pišite odbita@rtvslo.si, pa bova dodala, z veseljem dodam, res, če so kaj izpustila. Sicer pa hvala sem, ker nam dajete ocene v Apple Podcasts, pa naročite se na Odbito pismo. Povezava do katerega je v zapiski, ki so zdaj pri vsaki epizodi. Tako da, evo. Lepo se mejte, hvala za pozornost, se slišimo kmalu. Čau. Čau. Adio.